ti leto 2022 ni bilo preveč všeč, naporno in komi čakaš, da se neha, potem mu moraš to načrtno povedati. To je zakon svobodne volje. Naj ti pomagam. Ob solsticiju 21. decembra na spletu organiziram meditacijo ravno za to. Da načrtno poveš, tega pa jaz ne bi več v letu 2023, temu se odpovedujem, od tega se odvezujem. Potem ti bom pa pomagala, da za leto 2023 aktiviraš nove podporne angele in prikličeš nove želje in narediš nove manifestacijske točke in rečeš, tako mora biti. V redu, leto 2022 je dalo svoje sporočila, ampak jaz imam pa sedaj svoje želje. In kaj sem ti pripravila, praznujemo seveda, kaj ne, za darila, darilne bone v visokih vrednostih, vse to in še več. Naklikaj si povezavo in se nam pridruži in naj bo leto 2023 drugačno. Lepo se imen, čau.